Končala se je druga sezona akcije Predani korakom. Tudi letos je šlo za treninge, nekajkrat na teden. Je pa bila akcija malo drugačna, ker je bila letos usmerjena v več vrhuncev. Prvi vrhunc smo imeli konc junija, ko smo šli na Ledinski vrh. Ja, bend je lepo. Kakšen razgled. Se pa splačal za take stvari, te trenutke. Potem smo imeli eden od vrhuncev, je bil obisk Jerneja, novega ambasadorja. Bravo. Letos smo uspeli najti dva, ki se nam je zdeli, da sta čista prava, to je Jernej in pa gospa Ivana, ki smo jo srečali na vrh Brd. Drugi je bil gibalni kamp, ko smo pelali 18 otrok z njihovimi spremljevalci. Vsak ima svojega spremljevalca in vsak si je lahko sabo vzel tudi eno svojo na sebi drago osebo ali prijatelja ali sorodnika. In so bili 4 dni na Debelem rtiču in potem tudi v Solinah in pa zadnji dan smo še šli na letališče Portorož in odleteli en panoramski let. Glavni vrhunc sezone pa je bil dvodnevna tura na Viševnik in vrhove okoli njega. Prehodili smo 6 teh vrhov in res uživali v lepotah megle. Dve dvodnevni megli se nam je na vrh Brd razkadil in smo imeli en čudežno lep prizor. Seveda, glavni vrhunc je pa vsako leto maraton. Letos spet z rekordno udeležbo, krepko prek 20 tisoč tekačev se je udeležil teka. V akciji Predani korakom je 3395 tekačev in tekačic podarili svoje korake. In sicer so podarili 526.400.354 korakov. Dosegli smo Luno. Če bi se vsi tisti, ki smo podarili korake, v štafeti odpravili do Lune in bi vsak naredil točno toliko korakov, kot jih je podaril, bi za pot do Lune potrebovali 7 let, 3 mesece, 3 dni, 14 ur in 24 minut. Kaj sem bo dala, pristal, da zadnji štafeti laufal do Lune?